Vzdušje na maratonu že od jutra je, bom rekel, dobro, tako pozitivno, fantastično. Vzdušje zdaj na koncertu je tudi super. Mislim, od samega štarta poln kongres lepo, the best, vremenom gre tudi na roko, temperature sploh. Tako da, ja, dober je. Zdaj pa tako, če pa zdaj primerjam, kako je, jaz se mi zdi pa iz leta v leto težje tudi ljudje, ki se prijavljajo, imajo res težke zgodbe. Letos ponovadi opravimo tam 7 do 9 klicev. A veš, če sem prejšnje leta mislil pismo, ne, težko se je pogovarjati, verjamem, da je tudi težko poslušati. Letos se mi zdi, da pač ni bilo zgodbe, da ne bi izreklo sožalje. Res težke zgodbe. To sem hotela omeniti, da zgodbe so še bolj čustvene, še bolj nabite z nekimi težkimi trenutki. A je pol težji v studiu? Ali greš tako? Ja, meni je. Osebno bi jaz zdajle kar nehal. Tako, res sem konc. Ampak pač greš, z ure v uro in veš, da jutri ob 9 bo to, bo kot vsako leto 28 ur mem in pač nadejam se 1 evro več, tako vsako leto. Zakaj? Ker res imam pač tak občutek, no. Ko se enkrat krivulja obrne navzdol, je vprašanje časa, kdaj se bo neka stvar izpela. Da se bo pa, ne bom rekel revščina izpela, ampak da se bo življenjske situacije res tako obrnile in popravile na boljše, ne gre. Tukaj ne gre za to, da pač nekdo, ne vem, ne dobi službe ali pa enostavno imajo službo, ampak pravim ti, vsakič je sožalje, nekdo je umrl, nekdo samomor, nekdo bolezni pridejo, rak in tako naprej, ostanejo, mama s 4 otroki ostala. Gospa je izgubila vid, ne vid, slepa, rada bi skrbela sama zase, rab kuhno prilagojeno. Žena zbolela, ostala brez nog, tako čez noč. Treba celo hišo spremeniti, treba kopalnice spremeniti. Pa že če navadno kopalnico delaš, veš, da koliko te ta prenova pride. Tako take zgodbe, ki so nepričakovane. In to se pač ne bo nikoli, bomo rekli, aha, to bomo pa sistemsko uredili. Mene je danes najbolj pretresla zgodba te matere, katere hči je umrla v tujini in mora v bistvu hči želi pripeljati v Slovenijo. Prevoz, stroški pač prevoza, da jo lahko pokoplje. Tako, in ne zmore. Pred vami je še cel dobrodelni koncert, skoraj cela noč, veliko gostov. Koliko ti dajo energije v bistvu te gostje, ki pridajo? Mislim, energije dajo podporo. Vsak svojo prisotnostjo pripomore k temu, da na nek način stvarja vsebino, stvarja to decembrsko praznično vzdušje in sem vesel vsem tem, ki so kul, ki so okej, ki so dober, brez njih tudi pomoči ne bi bilo. In to je tista stvar, ker potem te ljudje stopijo skupaj in naredijo nekaj dobrega za one, ki pa nimajo toliko sreče. Kakšna je danes energija tukaj na dobrodelnem koncertu? Mislim, vse slišite, verjetno tudi vidite, pač res je noro, zbere se Slovenija, celotna Slovenija, do vseh koncev pridajo in energija, ki jo dežela junakov ustvari, je vedno nekaj magičnega, čarobnega in hkrati dobrodelnega, to je point. Energija je zelo dobra, je pa res, da občasno mečkam pademo, pa se malo dvignemo, tako se mi zdi, mečkam nihamo, se poznajo, se mi zdi, da je dosti ljudi bolnih, pa smo tudi mi, vsaj jaz zase govorim, smo mečkan mejni, ampak tako je pa dobra volja in se mi zdi, da nas to ful drži gor. Za vami je že cel dan v bistvu, kako je bilo, kakšni so bili gostje? Gosti, the best gosti, vedno nas dvignejo. Meni je včasih tako težko, ko se sam na hitro pomenimo nekaj, ne moramo se niti objeti, nekaj, ne vem, kaj globega reči, ne, ampak gostje vedno dobrodošli, vedno je lepo. Energija je pa tako, pač imamo veliko klicev družin, ki nas potrejo, solze so, mislim, res je občutek, da je svet toliko nepošten, ampak pol vsakič znova dokažemo, da se borimo proti nepoštenosti z našo dobrodelnostjo in to je ta čar, drži gor. Kaj pa koncert, poln kongresni trg? Vrhunsko. Se mi zdi, da itak je za vsakega nekaj, od harmonike do romantike, potem bomo skupaj zapeli še Samo milijona še živi, tako da so vrhunski občutki. Zgodbe so letos kar težke, drugačne.
Kako jih ti doživljaš? Letos so res težke zgodbe. Jaz mislim, da smo v skoraj vseh klicih rekli oziroma izkazali sožalje. In to te res, to te res pretrese. Ne vem, jaz zase lahko govorim, da pol vedno razmišljam, kaj pa če bi bil to moj ati ali pa moj partner ali pa karkoli. In nekaj, kar si ne moreš predstavljati, nekomu se pač podira svet in potem pride, ne vem, nekdo s harmoniko, pa si spet dobre volje, ampak te zgodbe se mi zdi, da bom imela jutri kar malo težave zaspati, no, po tem maratonu. Se mi zdi, da bodo kar malo ostalo v glavi. Kaj pričakuješ ob 9 rekord? Kakšni so občutki? Mislim, pričakujem, upam na rekord. Vse ne, da mora biti zdaj ful večji rekord, mislim, čim več, kaj je boljše, ampak vsaj tisti 1 evro, da dokažemo, da smo šli eno stopničko gor kot družba, pa je meni zadost. Če bo pa toliko več, bomo lahko pomagali večjim družinam, če bo manj, lej, po največjih zmožnostih. Vzdušje je fantastično, v bistvu razmišljam, da bi si odpel bundo, ker je vroče. Predvsem mi je pa toplo pri srcu, ker Slovenci spet množično pošiljamo SMS-e pomagam 5, pomagam 10 na 1919. Jaz čutim, da je to prava dobrodelna noč in tole na Kongresnem trgu je ta prav slovenski party. No. Kako občutite te podpore v studiu, ljudje hodijo cel dan, trkajo? Jaz čutim podporo praktično na vsakem koraku. Tudi tukaj pridejo pa povejo, kaj se dogaja doma in kako občutijo, ko slišijo te zgodbe in tako naprej. Prinašajo šparovčke otroci, tako da absolutno je Slovenija enotna in spet smo stopili skupaj. Prepričan sem, da bomo pomagali res ful družinam, ampak kot pa lahko tudi slišimo in slišite, so pa socialni problemi, družinski problemi, da ne govorimo o boleznih in tragičnih dogodkih. Skratka, Slovenija nas potrebuje, Slovenci pa smo tukaj, da pomagamo.